Študentskem dnevniku. Festival nakupov in zabave. Festival stripovske umetnosti. Ponovno zagorele smeti. Potrdilo o nekaznovanosti. Vreme jutri precej jasno. Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Prijetno nakupovanje in nepozabna zabava za otroke, mlade in odrasle prinaša jesenski festival nakupov in zabave, ki se je v petek in soboto odvijal v BTC City Murska Sobota. BTC City Murska Sobota se je kot tradicionalno, že 20-tič v sklopu jesenskega festivala nakupov in zabave, spremenil v največje središče popustov. Kot vedno poleg ugodnih nakupov, ki potekajo oziroma ki veljajo samo za ta dan, se pravi petek in soboto, smo pripravili en prav poseben pester program. Seveda zdaj tudi v zadju vidimo, se pripravljamo na otroško predstavo. V petek je bila na sporedu predstava Pesmice s podstrešja, kjer je zaigral in zapel priljubljen glasbenik Dejan, član skupine Poskočni muzikanti. V soboto pa se je na parkirišču predstavljala avtohiša Meško, potekal pa je tudi sejem rabljenih vozil. Mikove delavnice pod mentorstvom Tadeja Ropuša, no v petih pa potem Tanja Žagar, koncert, tisti nekaj zaključek tega festivala in pripravili smo tudi neke nagrade, tako da bo program malo bolj pester. Številni obiskovalci in blizu in daleč pridejo na festival nakupov in zabave. Mi seveda beležimo obisk v teh dnevih, se pravi in spomladi in v jeseni na festival, se pravi nekje 30-40% je povečan obisk, tudi spremljamo tudi prodajo naših partnerjev. Zaenkrat so vsi zadovoljni. Tako petek kot soboto zvečer pa je za vse mlade in mlade po srcu potekal after party v Chili baru. V Mladinskem informativnem in kulturnem klubu te dni poteka festival stripovske umetnosti. V Miku poteka že tretji festival stripovske umetnosti Mik Strip, ki letos poteka pod sloganom Prek Murje v srcu. Pričnemo ob 13. uri z delavnico risanega filma pod mentorstvom Društva Slon iz Ljubljane, ki ima čez tudi festival Animateka. Tako da od 13. pa do 15. vabimo vse mlade, tudi dijake, študente, da se nam pridružijo na tej delavnici, ki bo seveda tudi prekmursko obarvana. Pod mentorstvom Anje bodo izdelali kratki animirani film, kjer se bodo učili risanja, scenarija, animiranja karakterjev, skratko vse, kar spada k animiranemu filmu. Gre za delavnico animacije, izvedene v klasični tehniki risanja, torej gre za risano animacijo. Otroci se naučijo, da je treba, tako kot vsako animacijsko tehniko, tudi tukaj delati po fazah, se pravi posamezen gib razbit na več vmesnih stopenj. Naučijo se, da je lahko animacija tudi zamudna. Tukaj v tem konkretnem primeru bodo pa otroci se navezali na temo Prek morja v srcu. Izhaja bodo iz neke oblike in potem jih bo odneslo, upajmo, da v to temo Prek morja v srcu. Aktivnosti v Miku bodo potekale vse do petka. V sredo ob 8. zvečer pripravljamo v Miku projekcijo dokumentarnega filma Državljan diareja ali Kdo je Tomaž Lavrič. Dokumentarni film prikazuje enega vidnejših stripovskih umetnikov na Slovenskem. Tako da vabljeni ob 8. Potem v četrtek ob 13. uri, od 13. ure naprej, bom videli, kako bo vreme, pripravljamo na Trubarjevem drevoredu in ob Trgu zmage eno javno intervencijo, tako da bodo mladi se nam pridružili in bomo s tekočo kredo risali po prekmurskih literatih, se pravi čez neki tekst, čez knjige, stripe po ulici, tako da bomo nekako tudi mesto Murska Sobota zaznamovali s tem festivalom. Tretji festival stripovske umetnosti Mik Strip bodo zaključili v petek z razstavo v Mikovi galeriji Odprto obrobje. Na razstavi bodo stripi, ki so prispeli na natečaj.
V nedeljo pozno popovdne so v Lenartu znova zagorele smeti, tokrat v Zaubermacherjevem centru za ravnanje z odpadki, kjer je gorelo že julija. Ob treh požarih v Salamonovi sortirnici je tako v Lenartu to že peti tovrstni požar. Po prvih ugotovitvah policije je zagorelo zaradi samovžiga mešanih odpadkov. Gasilci so še pred sončnim vzhodom pred svojim domovanjem čistili cevi in ostalo gasilsko opremo. Sreča v nesreči je, da so se gasilci prav v trenutku, ko so dobili klic na pomoč, pripravljali na načrtovano gasilsko vajo, zato so 300 kvadratnih metrov gorečih mešanih komunalnih odpadkov pričeli gasiti hitreje kot bi sicer. Te smeti smo pogasili, potem so to strojno razkopali in v bistvu še dodatno polili. Tako kot ob julijskem požaru je policija tudi tokrat ugotovila, da je šlo za samovžig. Po besedah direktorja Zaubermacher Slovenija so goreli mešani komunalni odpadki, ogenj pa so zaznale posebne toplotne kamere. V teh letnih časih je marsikaj prisotno, tako je tudi oglje ali pa druge zadeve in verjetno je svoje tudi napravo veter. Ta pa je dim znova nesel do bližnjih stanovanjskih hiš. Je bilo najverjetno veliko strupenih snovi, za katere boljše, da sploh ne vemo, ko so prišle na naše dihalne organe, v naša prebavila in seveda zato smo zelo zaskrbljeni. Letos je zagorelo že v obeh sortirnicah odpadkov v Lenartu, dvakrat v Zaubermacherju in kar trikrat v Salomonu. Gledajte, pet požarov v enem letu. Ne, prej jih pa ni bilo, gledajte, jaz sem 13. leto župan, prej pa ne vem, kdaj bi bil kateri požar. Ne. Lenarški župan je že govoril z okoljskim ministrom, ki ga je opozoril, da bo le preverjanje izdanih dovoljenj premalo. Papirji vsi štimajo, pa je zagorelo. Ne. To je problem, ne? Pa že petič. Inšpekcijske službe so bile na ogledu po vseh petih požarih, tudi zdaj. Računamo, da bo njihov sklep taki, da je vse v skladu z zakonom in potem bomo spet se začeli vrteti v krog. In dokler ne bodo analize narejene, kje so vzroki, zakaj prihaja do požarov, tako dolgo se bodo ti požari dogajali. V civilni iniciativi protestov za zdaj ne napovedujejo. Pričakujejo pa, da bo država z ustrezno zakonodajo poskrbela, da požarov več ne bo. Potrdilo o nekaznovanosti je po novem mogoče v elektronski obliki pridobiti preko portala e-uprava, so zapisali na pravosodnem ministrstvu. Elektronsko vročanje negativnih potrdil bo za ministrstvo cenejše, postopek pridobivanja potrdil pa bo hitrejši tudi za državljane. Navedeno ne predstavlja rešitve za potrdila, ki jih državljani potrebujejo za uveljavljanje pravic v tujini. Tudi sicer pa bo potrdilo prejeto preko e-uprave možno predložiti organom le v digitalni obliki, saj bo potrdilo v tovrstnih primerih podpisano s kvalificiranim digitalnim potrdilom uradne osebe organa, so ob tem zapisali na ministrstvu. Potrdil, da je oseba zabeležena v kazenski evidenci, zaenkrat ne bodo elektronsko vročali, saj portal e-uprava tega še ne omogoča. V skladu s pravilnikom o kazenskih evidencah se v primerih, da je oseba vpisana v kazenske evidence, potrdilo vroči osebno oziroma vroči v varni elektronski predal. Na e-upravi je že od marca mogoč vpogled v skupno evidenco kazenskih točk v cestnem prometu. Ta je od tedaj zabeležila že skoraj 60 tisoč ogledov. Na pravosodnem ministrstvu obljubljajo, da bodo storitve e-uprave še posodabljali. Na spletnem portalu sobotainfo.com poročajo o prihodkih Mure in nafte. Kakšni so ti, preverite na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj in deloma dopoldne bo po nižinah megla ali nizka oblačnost. Kakšno vreme nas čaka v nadaljevanju tedna, pa v vremenski napovedi.
Danes smo imeli sončen dan s temperaturami okrog 23 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko namerili 18 stopinj, v Murski Soboti, Lendavi in Radencih pa 20. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj in deloma dopoldne bo po nižinah megla ali nizka oblačnost. Zjutraj bo v Murski Soboti 9 in v Mariboru 8 stopinj Celzija. Čez dan pa bodo termometri Mariboru pokazali 25 in v Murski Soboti 24 stopinj Celzija. V četrtek in petek bo precej jasno. Zjutraj in deloma dopoldne bo po nižinah megla ali nizka oblačnost. Še bo zelo toplo za ta čas. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibale med 6 in 9, dnevne pa med 22 in 25 stopinjami Celzija. Toliko smo vam pripravili za danes. Z nami bodite tudi jutri. Nasvidanje.